Že v preteklosti so se ljudje spraševali, kako bi lahko človek letel. Znan umetnik in znanstvenik Leonardo da Vinci je imel svoje ideje in tudi svoje skice. In v vsem razvoju do danes si verjetno nihče ni zamislil, da bomo danes poznali akrobatsko letenje. Znan obraz tega športa in Slovenec po vrhu je moj današnji gost Peter Podlunšek. Peter, pozdravljen. Pozdravljen. Torej, kako bi ti rekel, kaj je tisto, kaj mika človeka, da bi letel? Jaz mislim, da je že prvinsko v nas nekje želja, da bi se odlepili od zemlje, da bi šli leteti. Isto je bilo pri meni. Že kaj se spomnim od mladih nog, sem gledal po luftu, kaj leti. In meni je bil edini cilj, seveda enkrat tudi poleteti. In pogledam zdaj nazaj, gledam naše sledilce, oboževalce, vidimo, da so to mladi fantje, mlade punčke, katere že od res od mladih nog vedno sanjajo, da bojo nekoč poleteli. In mislim, da je res to nekje v človeškim genih zapisano, seveda, da ne hodimo, ampak tudi, da letimo. Sicer največji razvoj v naši zgodovini je letalstvo doživelo v času na srečo ali na žalost vojne in pa potem tudi ta povojni čas. Nekako biti vojaški pilot je mikalo tudi tebe v nekem določenem obdobju. Kaj se je takrat zalomilo? Ja, sigurno, biti vojaški pilot je bilo nekje moja stara želja oziroma stalna želja, ko sem bil še v osnovni šoli. Vedno nas je privlačil ta hitrost, ta hrup. Seveda, takrat nismo niti razmišljali o tem, kaj dejansko vojaški pilot pomeni, kaj je tvoja naloga, ko si enkrat v vojaškem letalu. Videl sem samo to, da to leti hitro, da to seveda je glasno in to je bilo to. In seveda je pa v bližini Murske Sobote to letališče, prekrasno letališče Aerokluba Murska Sobota, kjer sem pa v bistvu začel in takrat sem začel spoznavati seveda lepote letalskega športa kot takega. Pa še vedno je bila želja iti prej na fakulteto in se seveda usmeriti v vojaško letenje. Takrat je v bistvu nastajalo že družinsko podjetje. Mama je prevzela vajeti v svoje roke in praktično zelo nedolgo nazaj sem zvedel, zakaj mi ni uspelo priti na fakulteto. Danes sem jih hvaležen za to. Torej, mama je imela malo prste v mestu. Ja, mama je imela v bistvu, je imela svoje cilje, katere je seveda uresničila, tako vedno. In vem, da je danes, vem, da je to bila edina prava pot. Torej, so imeli v mladosti, otroštvu, pa potem kasneje starši kar pomemben vpliv na tvoje odločitve, na drugi strani pa tudi ti dajali podporo. Starši ti vedno dajajo na eni strani vzgled, na drugi strani seveda te peljejo skozi življenje. Ti, če so pravi starši, ti pokažejo, kaj je prav, pa kaj je narobe. Brez podpore staršev, ker seveda začel sem leteti pri 16 letih, bi ta moja športna pot ne bila nikakor začrtana, verjetno ne bi mogel nikoli uresničiti, ali pa mogoče bi lahko začel uresničevati bistveno pozneje. Tudi za samo motorno letenje so mi omogočili, ko sem bil star 18 let, so mi seveda omogočili, da sem šel v motorno sfero, seveda z takratnimi prihodki svojimi si tega nikakor ne bi mogel privoščiti. Tako da so starši bili tisti, seveda, kateri so mi dali možnost, so me nekje usmerili. Seveda, ko je pa prišlo tega, da sem se začel ukvarjati z akrobatskim letenjem, so pa začeli seveda tudi malo pritiskati na zavoro, kajti normalno strah je bil prisoten, vemo, da akrobatsko letenje na nek način je ekstremno letenje, pa vendar nikoli me pa niso onemogočali na moji poti, ampak na eni strani seveda probali malo zabremzati zadevo, na drugi strani seveda pa dajali vseeno podporo in pa rekel, kar pozitivno so me spremljali na moje poti. Kar je seveda zelo pomembno, ne? Tako da verjetno ti ni žal, da nisi postal vojaški pilot, si pa imel drugo možnost nabrati ogromno izkušenj v letalu, ne? Ja, danes vem, da če bi šel za vojaška pilota, bi moja karijera bila bistveno drugačna. Nikoli ne bi dosegel tega, bistvo, kaj sem dosegel zdaj. In tudi letenje kot tako, vem, da ga lahko živim edino v športnem letalu. Kot otrok, kakšen si bil? Razigran? Si rad se ukvarjal s kakšnimi posebnimi hobi, športom? Kaj se spomnim nazaj, seveda modelarstvo je bilo moja prioriteta.
vse, kaj smo naredili, je letelo po zraku. Vedno sem bil tehnično usmerjen, športno usmerjen, nikoli me niso zanimali športi brez adrenalina. Tako da je nekje to v mojem DNK-ju, hitrost, adrenalin, bilo zapisano. Verjetno vse ostalo tudi bilo temu nekje prilagojeno in tudi v šoli, ko je šolski zvonec odbil, tisto zadnje minuto pouka, moja prva pot je bila na kolo in pa na letališče. In cele dneve, cele počitnice sem dejansko preživel na letališče. Torej že od nekdaj, od malih nog si gledal nebo, gledal si letala, so te zanimala. Kdaj si pa tako prvič sedel samo v letalo? Prvič sem sedel v letalo, ko sem bil star 14 let. Na sosed je bil pilot tule na tem letališču. In je enkrat bila prilika, sem me vzel s sabo, ko smo šli na eno vleko jadralnega letala in takrat sem vedel, da dejansko je to tisto, kaj si želim početi. Ljubezen do konca. Ja, ljubezen do konca. Sicer pa je potem vse eno, ne, biti zraven potnik, pa leteti, pa izkusiti ta adrenalin, ena stvar, pa biti pilot, nekaj drugega. Koliko časa je potem trajalo, da si prvič sam letel? Ja, pot je bila zelo kratka, 2 leti. Pri 16 letih sem šel za natečaj za pilota jadralnega letala in takoj, ko sem bil 16 let star, poleti, sem upravil že prvi samostojni polet z jadralnim letalom in občutek tistega prvega poleta samostojnega ne bom pozabil nikoli. Še zdaj se spomnim, kako dejansko mi je desna noga trepetala in nikako nisem mogel desnega pedala stisniti, ampak ko se je enkrat letalo odleplo od zemlje, ko je nastala tista tišina, ko sem imel letalo prvič popolnoma v svoji oblasti, pod svojo kontrolo, je bil nepopisan in od takrat naprej v bistvu ni česar drugega obstajalo v mojem življenju. Kdo te je takrat učil, kdo je bil povzročitelj tvojih prvih učnih ur? Ja, to je bil še zdaj kolega Janez Kramberger. V bistvu smo mi bili takrat ena triperesna deteljca, Miha, Igor pa jaz, kateri smo nadaljevali vso karjero skupaj. Janez je bil malenko starejši od nas in mi smo bili njegovi prvi učenci. Dejansko je, mi pravimo, stažiral na nas in za vse te trenutke smo mu res blazno hvaležni, kajti Janez je znan kot zelo človek z enormnim občutkom za človeka, metodološki pristop in vse tisto znanje, kaj ga je on takrat imel, nam je nesebično dal in lahko povem, da je on tisti, kateri nam je v bistvu začrtal potem to pot naprej, da smo lahko bili res uspešni. Torej, znal vas je na nek način dobro naučiti, ne? Ja, znal nas je dobro naučiti. Še zdaj je učitelj tu in vem, da vsi učenci, kateri prihajajo izpod njegovih rok, so res odlični piloti in z pravim znanjem. In na začetku razlika, koliko od posameznika do posameznika, koliko ur potrebuješ, da lahko že samostojno letiš? Ja, pri jadralnem letalu je bilo malo drugače, tam so bili štarti, ampak smo bili, mi trije smo praktično isti dan začeli in isti dan upravili prvi samostojni let. Fantje mladi, seveda željni, črpali smo, vsesali smo vso to znanje od ostalih kolegov, in smo rasli skupaj praktično iz minute v minuto, en ob drugem in smo sorazmerno hitro tudi upravili tiste prve samostojne lete. In to je bilo tudi to obdobje srednje šole in pa potem časa, ko si se odločal, kam se da naprej, kakšen poklic, si se dolgo odločal, kaj bi bil v življenju? Ne, vedel sem, da bom šel v strojno smer naprej. Kot prvo, v letalstvu rabiš splošno znanje iz strojništva. Kot drugo, družinsko podjetje je bilo v bistvu v rasti in za mene praktično druge poti ni bilo. Ne samo to, da bi mi nekdo rekel, da moram tja iti, ampak ker enostavno sem sam čutil, da želim to zadevo početi v življenju. To obdobje je bilo ves čas letenje z jadralnim letalom. Kdaj je prišla tista želja, da si želiš več adrenalina, da bi prestopil na kakšno drugo, ne? Takoj, v bistvu, ko smo se šolali za pilota jadralnega letala, še predno smo zaključili tečaj, smo že naredili seveda za učiteljem kaki looping in akrobatsko letenje je postal del moje letalske karijere praktično od začetka. In takoj, ko smo šli naprej na izpit,
ko je bila prva možnost, smo seveda začeli leteti akrobatsko tudi z jadralnimi letali. Z Igorjem sva se skupaj šolala, vlekla sva slamice, kdo bo šel prvi, kajti takrat na letališču ni bilo nikogar, kateri bi nam lahko dejansko pelil skozi proces učenja, mi smo takrat rekli, visokih akrobacij in sva nekje sama mogla skozi prebijati se, skozi video posnetke, skozi knjige, da sva se učila. Seveda potem sva se probali posvetovati z ostalimi, kaj so koliko znanja je pač bilo na voljo v takratnem času. In to je bil en proces, kateri je bil zelo dolg in pa dost mukotrpen, kajti te stvari, kaj smo se midva naučila, mogoče v 5 letih bi se nekje v eni državi, ki je bil sistem močen, ki so bili učitelji in pa seveda tehnika primerna, bi ga mogoče osvojila v roku 6 mesecev. V bistvu na nek način, kje sta našla knjige, videoposnetke, materiali, s česa se lahko naučila in potem kako to nekako izpeljati tudi v letalu? Ko imaš eno željo nekaj najti, boš to našel. Mi sva iskala knjige po knjižnicah, takrat seveda še ni bilo interneta. Tuja domača literatura, vse. Tuja domača, to je bilo vse, kaj je bilo možno, seveda smo privlekli na plano, gledali oddaje, iskali zadeve okrog. Hvala Bogu, smo imela takrat tudi srečo, da smo spoznala Dietmarja Pola, Avstrijca, kateri se je ukvarjal z akrobatskim letenjem. On nam je dosti teh stvari tudi potem prinesel, nama pokazal in pa dal na voljo. In seveda potem so te zadeve šle v tej smeri naprej. Je bilo pa res težko, kajti literature je bilo malo, posnetko je bilo malo, internet ni obstajal, skratka nisi mogel zadeve dobiti, tako danes si vzameš 5 minut in ti je vse na voljo. Dosti, dosti volje je bilo potrebno, seveda, da sva prišla skozi vse te procese. In zdaj, ko gledam nazaj, sem dejansko še toliko bolj, bom rekel, hvaležen, da smo dejansko uspeli priti do tega nivoja, kot smo danes, ni se lahko kosamo z najboljšimi piloti na svetu. In potem to vse skupaj izvesti v letalu. Eno je prebrati si nekaj o tem, ne, drugo pa v bistvu izkusiti moč letala, svoje meje, kako narediti nekaj, pa ugotoviš, da bi lahko drugače ali pa da gre drugače. Veš, kako so izgledale te prve izkušnje potem, ko si pričel delati te akrobacije? Zelo pestro je bilo vse skupaj, kajti seveda v letalstvu napake enostavno ne sme biti. Narediš napako, je lahko usodna. Mi smo se tega zelo dobro zavedala, zato smo šla visoko, naredila sva si program, po katerem bova se na nek način učila. Naredila sva si program, kateri bi bil čim manj rizičen, pa še vedno je bil precej rizičen, glede na to, kako tehniko in pa znanje sva imela na voljo. In dosti krat nam res ni bilo vseeno, sploh ko je prvi šel v zrak delati neko novo figuro, je bilo tisto, malo dan sem pa potegnil kratko slamico, grem jaz prvi, ko je prišel dolje, povedal, ok, občutil sem to pa to, videl sem to pa to, daj ti naredi to drugače, daj probaj to, daj probaj ono. In so potem seveda skozi ves ta proces se enostavno gradila enostavno ta mozaik z kamenčki, drobnimi kamenčki, da sva po parih letih potem lahko sestavila en program, kateri je bil tudi za publiko že dosti atraktiven. Seveda za naju pa dovolj varen. Verjetno razlika, ne, delati akrobacije na višini 1000 metrov ali pa više ali pa nižje, ne? Kakšna je ta razlika, naprimer, za gledalce, da si to lažje predstavljajo? Razlika je ogromna, ne. Če si ti na 1000 metrih, si dosti varen, če si pa na 100 metrih, je pa lahko zelo nevarno in nikoli ne smeš početi tistega, kaj ne veš, nizko. Vedno pojdi visoko, delaj zadeve visoko, kaj ti ne delaš jih za gledalce, gledaš jih za sebe. Učiš se, spoznavaš letalo, spoznavaš figuro, če se karkoli zalomi, imaš dovolj višine, da v bistvu prideš nazaj v normalen horizontalni let, da letalo spraviš iz tiste akrobacije ali pa mogoče iz nekega položaja ven, če si nizko, enostavno te priložnosti nimaš. Zato je zelo pomembno biti kritičen, samokritičen, imeti dovolj jasno začrtano mejo, kaj lahko, pa kaj ne, kaj zmoreš ti, kaj zmore letalo in seveda potem stopnjuješ zadeve navzdol in ko prideš na prireditev, ko prideš na miting, ko prideš na tekmo, moreš točno vedeti, kaj lahko počneš. Enostavno tam eksperimentiranja ne sme biti. Kje si ti postavil svojo mejo in ali se je ta
skozi leta spreminjala, glede na to, da so tudi tvoje izkušnje se spreminjale? Sigurno se je ta meja spreminjala, kajti na začetku je bila zelo visoko, potem z pridobivanjem znanja, izkušenj smo zadevo seveda spuščali nižje, ampak imam svojo mejo, vem, do kje lahko grem in se vedno trudim spoštovati to svojo mejo. Normalno je, ko prideš, vidiš, vedno te proba mogoče malo zanest, da bi mogoče še kaj več probal, ampak to je zelo pomembno, da veš, ok, to je moj program, do tu grem in tu naprej ne grem. In pravimo, da ne smej se spustiti, provocirati od nekoga, kateri je mogoče boljši ali pa slabši, ali pa posebej ne od publike, ki pravi, ja, ti pojdi še malo nižje. Ne, ne, moja meja je tu in od tega ne bom odstopil, kajti to je moja meja varnosti. Za vsakega pilota je pa seveda še posebej akrobatsko letenje. To zahteva meja lastnega telesa, lastnih misli in pa meja letala, s katerim letiš. Ne? Ja, letalo je ena od bistvenih zadev. Hvala Bogu, danes imamo letala, katera so res visoko sposobna, grejena po najvišjih standardih. In ta letala zmorejo in pa prenese več, kot pa prenese pilot. Skratka, na tej strani imamo zagotovljeno varnost. Seveda, na drugi strani, če greš preko limitov, ne spoštuješ omejitev letala, lahko prihaja do poškodb, lahko prihaja do težkih nesreč. Bolj pomembno pa še je, da spoštuješ svoje omejitve. Veš, kaj si sposoben, kje tvoje znanje je, do tu lahko grem, od tu naprej enostavno ne more imeti in pa telesne omejitve. Lahko prenašamo bremenitev do 10G, do 12G ali pa samo do 6G. Vedeti moraš, do kje lahko greš. Če prestopiš to mejo, je lahko izid zelo tragičen. Koliko lahko pilot sam to lastno zmogljivost mogoče poveča? Kaj lahko sam narediš kot človek z treningi, vajami, naprimer, da ti je kot pilotu lažje obvladati letalo? Skratka, treningi so ena od najbolj pomembnih zadev. Za treningom enostavno višaš svoje sposobnosti in trening je tisti, kateri ti potem daje varnost tudi v samem letenju in pa daje ti rezultate. Konkretno v Air Race-u je bil trening eden izmed najbolj pomembnih zadev, kajti normalno človeško telo mogoče znese tam 6 do 8G, v Air Race-u smo bili do 12G, obremenitve so bile strašno dolge, letenje nizko in tako naprej. Skratka, mogel si res biti vrhunsko, fizično in pa psihično pripravljen. Torej, kako lahko dejansko pilot vpliva potem na svojo fizično zmogljivost? Koliko je lahko poveča, hkrati tudi mentalno zmogljivost? Trening je v bistvu vse, kaj moraš delati in to je na psihični bazi in pa na fizični bazi. Če tega ne počneš, enostavno ne moreš biti uspešen v tem športu. Seveda je zelo pomembna je fizična priprava, če je telo močno, pravilno močno, je seveda potem bistveno manjša obremenitev tudi na psiho. In predvsem v tem zimskem času je največji poudarek ravno na fizični pripravi. Potem pa seveda psihična priprava je pa zelo pomembna pred samim letenjem, da se znaš odklopiti od vsega zunanjega sveta, da se znaš pravilno vizualizirati letenje, da veš, kaj te čaka in seveda potem v kombinaciji med psiho in pa med fizično pripravo potegniti največ ven in v bistvu, ko je ta kombinacija te prava, pravimo, da si v dobri formi. Tvoje akrobatske izkušnje, ko si začel hoditi na prve tekme, kaj je to takrat pomenilo za tebe? Neke nove izkušnje, pokazati vse, kar zmoraš, si predstavlja, kako to poteka? So bile kakšne druge izkušnje, ki si jih nabral? Seveda v mojem športu oziroma v moji karieri imamo dve zadevi. Eno je akrobatsko letenje, drugo je bil pa Air Race. In ko sem začel na prve tekme hoditi, kaj se akrobatske letenje tiče, evropska svetovna prvenstva, je bil to en proces učenja, en proces v bistvu spoznavanja tega tekmovalnega sveta, kajti tekma sama nima popolnoma nič skupnega z letenjem tule doma na letališču, z treningi, to je popolnoma drugo okolje, ki je v bistvu, če ga nisi navajen, zelo, zelo hitro, enostavno prideš do tega, da ne moreš nobenega rezultata pametnega doseči. In seveda zelo utopično je priti na tekmo, praviti, ok, zdaj bom pa jaz pokazal, kaj znam, napram fantom, kateri se tekmuje že leta in leta in leta, ogromno izkušen. In ko priješ tja, moraš priti ponižno, gledati, se učiti
in v bistvu črpati vso to znanje, izkušnje od njih in kar enih par let bo trajalo, da boš lahko eventualno postal konkurenčen tem najboljšim fantom. Da, jaz se spomnim naše prve tekme, mojega prvega svetovnega prvenstva, to je bilo leta 98 na Češkem, ko smo prišli tja, je bilo za nas popolnoma novo okolje, nobenega nismo poznali, nobenega sodnika nismo poznali, skoraj nobenega od fantov nismo poznali. Zgledka, ko smo prišli tja, smo res prišli kot popolni outsideri. Tista tekma je vsem nam ostala spomin, kajti na eni strani seveda je bila zelo težka preizkušnja, na drugi strani pa eno blazna zabava za celo ekipo, kajti imeli smo se super, ogromno smo se naučili in cela ekipa tudi je bila zelo močno med sabo povezana. To obdobje verjetno že ponuja kakšne anekdote zanimive. Sigurno, jaz mislim, da v vsem tem mojem 30-letnem sodelovanju oziroma karieri v letalstvu bi lahko že kakšna knjiga nastala ali pa dve. Velika večina zelo pozitivnih zgodb. Torej bi lahko v prihodnosti razmišljal, da bi napisal kakšno knjigo s pomočjo, mogoče še koga? Vprašanje, če bi se res daj tega lotil, smo pa naredili že fotomonografijo, katera je prikazovala eno obdobje 4-5 let in tista fotomonografija je bila res ena lepa knjiga, čeprav je sestavljena večinoma samo iz fotografij, ogromno pove tudi o vsem tem našem športu, o meni če bo po planu, bo verjetno ena knjiga taka nastala tudi o tem mojem sodelovanju zadnjih 4 let v RS-u. Če nekako pogledava to obdobje, dokler si prišel v masterclass kategorijo, kateri so bili zate tisti trenutki, uspehi, mesta, ki so ti res nekaj pomenili? Če pogledam v bistvu na obdobje samega Red Bull Race-a, potem je seveda prva tekma v Challenger klaso pred domačim občinstvom in prvo, tretje mesto je tisto, kaj se ga z velikim veseljem seveda spominjam. Če gledam zadevo nazaj, na vse ostale tekme v akrobatskem letenju je kar nekaj takih izkušenj, s katerimi se v bistvu red srečujem v mislih za nazaj in pa rad pogledam vse posnetke od treningov potem v Ameriki. Seveda potem pa, če gremo zopet naprej, je pa Las Vegas v Challenger klasu, ki sem osvojil leta 2015 skupno drugo mesto in seveda to potem je zadeva šla strmo navzgor v master klas in vso to obdobje, 2014-2015, kaj smo v bistvu tam dosegli, je bila v bistvu podlaga, da smo sploh lahko potem šli naprej v najvišjo kategorijo. Koliko bi dejal zase, da si tekmovalen, da si želiš prvo mesto? Vsak, ko pride na tekmo, si želi prvega mesta. Dosti krat možeš biti seveda realen, ker veš, da ti prvo mesto mogoče ni dosegljivo, naj bo to znanje, izkušnje, karkoli drugega in moraš biti seveda realen v svojih pričakovanjih in strmeti vedno za prvim mestom in veš na nek način, da ti ni dosegljivo, je v bistvu neodgovorno samega do sebe, neodgovorno do ekipe, kaj ti s tem nastane lahko frustracije. Zadovoljen moraš biti s tistim, kaj veš, da v bistvu lahko dosežeš. V Challenger klaso, nažalost, nisem nikoli zmagal, imam pa druga, tretja mesta, vendar sem s tistim, kaj smo dosegli, sem bil blazno zadovoljen. V master klaso imamo drugo mesto v San Diego, lahko povem, da je to pač bil vrh moje karijere in po 10 tekmah se boriti proti fantom, kateri so 10-12 let v RS-u in osvojiti drugo mesto na eni taki težki tekmi, kot je bil San Diego, je v bistvu naš res vrhunski rezultat. Vemo, da smo na marsikaki tekmi bili zelo, zelo blizu, pa vendar včasih tehnika, včasih jaz sam sem naredil napako, pa nam potem ni bilo dano stopiti na najvišjo stopničko. Porto je bil taki, kje smo vedeli, da je v bistvu prvo mesto nam dosegljivo, kajti dosegli smo praktično najboljši čas na treningih, vendar nas je tehnika malenkostno udaljila od tega, pa kljub temu smo bili na koncu zelo zadovoljni. Zakaj je to pomembno? Predvsem zaradi tega, ker priti v masterclass kategorijo ni tako, da se ti ravno odločiš za to, ampak te povabijo. Torej, vse, ki tekmujejo, povabijo. Ali je to prav? Ja, Red Bull Race je v bistvu zaprta skupina in ne moreš se prijaviti. Sveda se ti na začetku prijaviš, izkažeš interes, da bi rad letel tam. V
vendar potem skozi selekcijo moraš priti, se moraš uvrstiti. Torej, oni te opazujejo? Oni te opazujejo, te spremljajo. Vsa ta leta prej, v bistvu si bil na njihovem, mi pravimo, na nišano in te potem povabijo najprej na treninge, na kvalifikacije in v challenger klas, oziroma v challenger kategorijo, kjer se v bistvu kališ, spoznavaš zadevo in potem eventualno pripravljaš za prestop. Jasno je, da zelo malo pilotov iz Challenger Cupa bo imelo možnost prestopiti v Master, kajti tam je 14 pilotov zaključeno, več jih ne bo nikoli, mogoče celo kaj manj. In seveda biti potem delček tega je velik privilegij in pa ogromna sreča, seveda, da si izbran med tistimi piloti, kateri so tam in nobenega ni slabega. Zakaj meniš, da ima malo pilotov možnosti? Torej, kaj je tisto bistveno, kar odloča, da te sploh povabijo? Točno ne vem, ker te nikoli nismo dobili vpogleda v njihove odločitve. Vem, da ocenjuje pilote po različnih kriterijih. Kaj je v bistvu tisti zadnji jeziček na tehnici, da v bistvu se odloči med enim ali pa drugim, bi res težko povedal. Dejstvo pa je, seveda, ker je Red Bull Race, je tudi biznis, je zelo pomemben trg, iz katerega prihajaš, oziroma država, iz katerega prihajaš, kajti piloti, kateri so tam, so vsi sposobni leteti v masterklaso. Če govorimo iz prestopa, iz Challenger Cupa v Master, vendar potem na koncu mora neki seveda biti tisto, kaj odloči, zakaj bo in na koga vzeli. Jaz upam, da se vedno odločijo pametno, da vzamejo tistega, kateri je najboljši, ampak ne, da vzame tistega, kateri je mogoče marketinško največji, ima največjo perspektivo. Sicer pa prestop ni tako enostaven, kot bi si mogoče kdo izmed gledalcev mislil, saj vsakega pilota testirajo še posebej. Tu so tudi mentalni psihični testi. Kako je to pri tebi izgledalo? V bistvu imeli smo te psihoteste že v vstopu v Challenger Cup. Tu smo pravili te teste 2 dni. Seveda tako tam dobiš svoj profil. Ta profil se ne spreminja, kaj ti si, kaj si, si osebnost, kakršnokoli si in seveda tam dobiš tisto svojo nekje zaključno oceno. Seveda potem naprej te pospremljajo taj razvoj, pristop, kakve so tvoje sposobnosti komunikacije, kakve so tvoje sposobnosti letenja, seveda potem nekje to vse skupaj vpliva na en tisti končen rezultat. Kaj ti vemo, da naslednje leto gre Ben Murphy v popolno naše mesto, Anglež, in je v Challenger Cupu bil na 6. mestu. Skratka, po rezultatih nikakor si ni zaslužil prehoda v Master, ampak verjetno nekje drugega, drugi kriteriji so pač prevladali, da so ga izbrali za ta prehod. In potem, ko dejansko že tekmuješ v tej masterclass kategoriji, te pri vsaki tekmi tudi ocenjujejo, opazujejo vse pilote v bistvu in dajejo to oceno, ali je pilot še dalje zmožen sodelovanja? To mislim, da ne. Sigurno te ocenjuje na ta način, si varan, nisi varan, ampak da bi nekje ocene dobil, pa te ocenjevali, ali greš lahko na naslednjo tekmo, nekaj ti imaš pogodbo. In vsi, ko smo tam, seveda imamo super licence in potem to je jasno, da si sposoben nadaljevanja. Razen seveda, če bi prihajalo do nekih zdravniških omejitev, zboliš, ne vem, prije do poškodbe, takrat seveda lahko dobiš negativno oceno za nadaljevanje. Drugače pa to ni, da bi te zdaj na vsaki dirki ocenjevali, ali si, ali pa nisi, kaj ti, če enkrat si, si in seveda potem v tam naprej samo napreduješ, se razvijaš. Če bi pa seveda pilot pokazal neke lastnosti, katere ni pokazal prej, postal bi preveč agresiven, letel bi nevarno, ogrožal varnost, seveda potem je pa tu varnostni vidik in skozi to te pa seveda lahko izločijo. Seveda v trenutku, ko je vam bilo jasno, da boš sodeloval v tej kategoriji, ne, seveda so prišle zahteve in pa tudi obveznosti, ki si jih nekako potem doživljal. Najpomembnejše pa je seveda bilo sestaviti letalo. To je informacija, ki mogoče marsikdo ne ve, da ste vi to letalo, za katerim si potem ti tekmoval Edge 540, dejansko sami sestavili tukaj. Ja, v bistvu, ko zveš oziroma, ko prije trenutek za prehod v masterclass, se marsikaj spremeni. Eno je seveda, kaj si se naučil prej, je to baza za naprej, za nadaljne tekme, pa vendar, obstajata 2 bistvene stvari. Prva je ta,
da je treba sestaviti ekipo in ekipa je tista, katera je blazno pomembna. Če nimaš res dobre profesionalne ekipe, ni šanse v bistvu, da si uspešen v resu. Vemo, da je profesionalcev na tem področju blazno malo in je treba iz celega sveta potegniti ljudi, sestaviti ekipo, katera nima časa, da se spoznava, katera nima časa v bistvu delovati prej par mesecev, predno gre na prvo tekmo, ampak vsaki mora v bistvu takoj začeti delati svoje delo. In tu sem jaz imel blazno srečo, kajti v ekipo sem dobil res profesionalni ljudi, za ljudi z izrednim čutom za odgovornost, kajti ni dovolj samo, da si profesionalen, če nimaš čuta za odgovornost in pripadnosti, je tudi seveda tvoj prispevek lahko vprašljiv. In ekipa je začela delovati profesionalno od prvega trenutka naprej. In tu je meni olajšalo delo blazno. Seveda potem pa druga zadeva je pa letalo, katero smo dobili, kupili smo ga bivše letalo od Japonca Yoshija Moroje, ko smo ga dobili sem 31. decembra, v bistvu nismo vedeli, kaj bomo dobili, vedeli smo, kak je letalo, pa ko je letalo prišlo, smo tule v hangar ostali, smo rekli, wow, tole pa bo ogromno dela, da bomo mi pripravljeni v bistvu na prvo dirko. Potem seveda ekipa je stopila skupaj in smo 14. februarja naredili prvi testni let in čez dva dni spakirali letalo in ga poslali v Abu Dhabi na prvo dirko. Kratka, šlo je res zelo, zelo natesno, ampak ekipa je opravila vrhunsko delo in letalo, katerega smo v bistvu imeli mesec pa pol časa, da smo ga kompletno renovirali oziroma sposobili za letenje z našimi pričakovanji, je v Abu Dhabiju na prvi tekmi seveda pokazalo, do kje lahko to letalo seže. Takoj seveda se je začelo delo na tem letalu naprej, ogromno modifikacij smo naredili, ekipa je naredila ogromno aerodinamičnih predelav in smo v enem letu praktično pridobili samo zaradi letala 5 sekund proti ostalim. Iz nekega nekonkurenčnega letala, mogoče prvo dirko, smo prišli na letalo, katero je bilo eno najboljših v resu in to v samo obdobju mogoče enega leta. Sicer je letalo nekako narejeno tudi po tvojih merilih. Ne? Saj ti kot pilot sediš v njem in mora odgovarjati tudi tebi, tvojemu stilu letenja. Pa kljub temu mora imeti te standarde za tekmovalno letalo, ki jih zahteva samo tekmovanje. Nekatere stvari si pa lahko tudi vi sami priredite, tako kot drugi, ne vem, temu primerni športi. Torej, kje ste vi našli te možnosti letalo nekako izboljšati, dodati kaj, odzeti kaj? Ja, prvo smo rekli, ok, letalo imamo, tako je, kakršno je, kaj lahko izboljšamo? Sem rekel, ok, treba je narediti prvo na tem, da bo motor lahko dosegal maksimalne performanse. Vemo, da se motorja dotikati ne smemo, kaj je v bistvu potem kompletno okolje motorja, to meni pokrov motorja, vsisniki, izstopniki in tako naprej, airboxi je treba bilo na novo narediti. Skratka, to je bil en del. Potem zaključki kril, tako imenovani vingleci. Mi smo imeli edini vinglece na, v bistvu za okrivljene navzdol, pokazali so se vrhunski. Skratka, vedno smo probali biti drugačni, probali smo biti najboljši in mislim, da nam je to tudi uspelo. In pa še druga zadeva, seveda zmanjšali smo 20 kil na letalo teže in to se je seveda zelo dosti poznalo tudi na samem upravljivosti letala. In letalo je iz tistega osnovnega kompleta, ko gledam zdaj slike, tisto, kaj smo v bistvu naredili na prvi tekmi, pa kaj smo v bistvu zdaj naredili na zadnji tekmi, je letalo popolnoma drugačno. Seveda v detajlih, zdaj, če ga nekdo pogleda, kateri se ne spozna na zadeve, verjetno vidi male spremembe za nas in pa to popolnoma drugo letalo bilo. Torej, letalo ste sestavili, v bistvu ga priredili in potem razstavili. In nekako spakirali, poslali ste ga v to centralno lokacijo, odkoder potem z Boeingi prevažajo vsa letala in vse ostalo na določena prizorišča, kjer te tekme potem potekajo. Ker to je en velik zalogaj. Ja, logistika je ena izmed, jaz mislim, da bolj kompliciranih zadev v RS-u, kajti treba je ogromno neke opreme, ogromno ljudi prestavljati z ene pozicije na drugo. In to so seveda ponovadi zelo dolge, velike razdalje, naj bo to Azija, Amerika, potem Evropa. In seveda letala so dosti občutljiva zadeva
mi letalo razstavimo, ga spakiramo v ene posebne bokse, krila posebej, rep posebej, trup posebej in seveda potem to gre, a gre v kontejner, pa gre po morju ali pa gre v transportna letala in potem gre za transportni letali v bistvu na drugo lokacijo. Najrajši seveda smo vedno imeli, ko so letala potovala z letalom, kajti vedeli smo, da je to najkrajši čas transporta, najbolj varen in so vedno letala prišla na cilj zelo hitro. Imeli smo dostop do letal, smo jih lahko v miru zložili in kajti poškodbe so dosti pogoste, predvsem, ko zadeva gre v kontejnerju čez morje, to potem avion en mesec dejansko plava na morju. Vemo, da ko gre iz Evrope v Ameriko pa nazaj, je morje ponovadi zelo težko, seveda tudi vse zadeve, ko so na ladji, dosti trpijo. Ta logistični del je dosti kompliciran, dosti zahteven, dosti rizičen in mi smo letalo mogli za vsako tekmo praktično razstaviti, ga poslati, ga zopet sestaviti nazaj, narediti testne lete. To je en proces, kateri je v bistvu trajal vedno po 3-4 dni. Naš mehanik je bil, seveda tudi vsi ostali mehaniki v Aerace so vrhunski, in temu primerno usposobljeni. En dan je porabil seveda za razstavljanje letala in pa 2 dni za sestavljanje in 3. dan smo v bistvu potem naredili testne lete. Tukaj ni prostora za napak, ne? Ne, tu ni prostora za napake in kaj za mene pomembno je to, da mehaniko res zaupam in DAX je eden izmed najboljših mehanikov na svetu, to si 100% upam trditi in vedno, kjerkoli smo bili, pa naj so bili pogoji še tako težki, jaz, ko sem se vse do letalo, ko sem naredil prvi testni let, potem, ko je bilo letalo praktično v 1000 kosih, predtem sem se vsedil v njega, vedno sem se počutil popolnoma varnega, kajti vedel sem, da je DAX naredil vse, kaj je v bistvu bilo treba narediti. In nikoli v tem času ni naredil praktično nobene napake. In to je nekaj, kaj je v bistvu res redko in pa spoštovanje vredno. Na samem prizorišču, ko ga seveda postavijo, ker to traja nekaj dni, si ogledate samo progo. Se ta proga od prizorišča do prizorišča spreminja kako? Ja, proga je popolnoma drugačna. Eno prizorišče je na vodi, drugo je prizorišče nad trdo podlago, tretje je na dirkališču, skratka, tereni so zelo različni, proge so različne. Razdalje, katere so v bistvu na voljo nam, so različne. Skratka, proga je popolnoma drugačna iz enega prizorišča na drugega. In zelo pomembno je, ko priješ tja, da si progo res detaljno pogledaš. Mi smo ponavadi šli ali za avtomobili ali pa za čovni, smo se peljali po progi, analizirali progo, pogledali, kje so tiste najbolj kritični elementi. In seveda, kaj je pa zelo pomembno to, da smo predvideli vreme. Pogledali smo statistiko, ok, po statistiki je ta veter najbolj pogost tu, kaj vremenska napoved pravi, glede na tisto potem seveda prilagodili taktiko in pa linije samega letenja. Dosti krat se je zgodilo, da smo naredili neke zadeve in naslednji dan je veter spremenil smer in smo bili zopet na nuli, kajti linija se zelo, zelo prilagaja smeri vetra. In tu je seveda dosti krat bila proga prirejena tudi nekim specifikam, vremenskim specifikam. Recimo v Portu, ko smo bili, je 95% dni v leto točno ena in edina smer vetra in so mogli organizatorji progo seveda temu prilagoditi. Del si vreme, veter zelo vplivata na samo tekmovanje oziroma na tekmovalni dan. V tistem trenutku se pač morate temu prilagoditi. Načeloma ni situacija, da bi zdaj tekmovanje prekinili pa prestavili, ali ja? Že se je zgodilo, da smo mogli čakati boljše vreme, kajti vreme je bilo res ekstremno slabo. Lansko leto v Las Vegasu nam je zadnji 2 rundi sta odpadle, pol finale in finale, ker enostavno veter je bil premočen. Še prvo rundo smo komi spravili skozi, kajti trgalo je pilone, bilo je čez 40 knotov vetra in seveda to je bilo preko vseh limitov. Letos v Kazanu dež, potem v Špilbergu sneg, ogromno enega vetra v nizkih oblakov. To so vse elementi, kateri seveda vplivajo na to. Imeli smo srečo, da smo vse zadeve lahko spravili pod streho, vse dirke, čeprav vemo, da so marsikatere dirke so bile enostavno skoraj da posiljene. Šli smo preko limitov in v aviaciji preko limita iti je zelo rizično. In ko je situacija taka, da veš, da so vremenski pogoji tisti, kateri so že res kritični, potem pa še leteti v takih pogojih dosti krat ni enostavno.
Da si predstavljamo bolje, to je ena globalna organizacija v bistvu, globalni dogodek. Te tekme potekajo po celotnem svetu. Verjetno tukaj nekje približno 10 milijonov ocenjujejo stroškov ene same tekme. Celotno tekmo postavijo, prizorišče, ga potem tudi pospravijo. Veliko ljudi sodeluje, omogoča, da sploh tekma poteka. Veliko znanih ljudi pride na to tekmo. In pa ne nazadnje, mislim, da nekje podatek je bil okrog 200 milijonov oboževalcev spremlja Air Race. To so ogromne številke. Koliko vi, piloti, to doživite? Sigurno vse te zadeve se na nek način nas dotaknejo. Poznamo organizacijo, poznamo ogromno ljudi. Vemo, da je več kot 400 ljudi je konstantno vpetih v organizacijo, okrog 1500 ljudi dela na eni sami tekmi, da v bistvu zadeva sploh lahko teče. Kajti na eni strani imamo prizorišče z vsemi ostalimi postrojenji, na drugi strani letališče, skratka, to je treba združiti vse skupaj. In dosti krat smo res hvaležni vsem tem ljudem, da v bistvu to naredijo. Dosti krat delajo v zelo nemogočih pogojih, predvsem na vodi, v vročini, v visoki vlagi, v mrazu. Skratka, ljudje, kateri postavljajo pilone, kateri postavljajo celo prizorišče, nikoli jim ni lahko. Absolutno nikoli. In to so z naših, ali pa z mojih oči, to so res tisti pravi heroji, kateri omogočijo, da cela ta stvar gre. Mi smo v bistvu samo piloti, kateri pridajo svoje naredijo in potem grejo pred tem in potem, pa ogromno ljudi v bistvu mora delati. In seveda, potem pa so tu še oboževalci, kateri spremlja ta Air Race, ogromno milijon ljudi po celem svetu. Seveda, te pritiski so na nek način tudi na pilote, ampak nam je bilo vedno veselje biti del tega, vedno nam je bilo veselje pokazati naš šport ljudem, kajti ne nazadnje, tam smo zaradi njih. In ko so se izbrala blazno velika množica ljudi, ko so prišli v hangarje, ko so pokazali interes, smo vedno z veseljem jim pristopili, pokazali letala, pokazali to, se z njimi pogovorili. In je ogromno enih lepih spominov, enih povezav je v bistvu nastalo ravno iz tega dela, ne samo iz samega letenja. Koliko se piloti med sabo razumete? Kakšen je vaš odnos? V bistvu je, vsi piloti smo med sabo prijatelji. Seveda, ko smo v zraku, smo na nek način sovražniki enega drugega, kajti vsi se borimo za tisto najboljšo pozicijo, vsi se borimo za najboljši čas, ampak ko smo pa na zemlji, smo pa prijatelji. In ne malo krat se zgodi, če ima nekdo tehnične težave, je ekipa od večjih mehaniki, od drugih ekip, grejo njemu pomagati, delajo čez dan, delajo po noči, seveda, ko nimajo dela na svojem letalu, da ga usposobijo in da naslednji dan je zopet tisti pripravljen za letenje. To se je x-krat zgodilo, da so mehaniki pomagali enemu. Seveda, dosti krat je to zelo mal triki, kajti en kup skrivnosti imamo na naših letalih in seveda, ko drugi mehaniki delajo, vsi te skrivnosti seveda vidijo, ampak nekje tihi dogovor je, da se ne kradajo zadeve, ideje se ne kradajo. Tisto, kaj vidi, enostavno proba pozabiti in se ne, ni prehoda med enim pa drugim, da bi si prenašali skrivnosti. Tudi, če gre mehanik iz ene ekipe v drugo, tudi to se je zgodilo, enostavno ne gre in ne prenaša skrivnosti, katere je pač imel prejšnji pilot, ne prenaša k drugemu, seveda prenaša svoje znanje, ne pa tiste drobne zadeve, katere je v bistvu prejšnja ekipa izumila, naredila in z njimi seveda dosegala boljše rezultate. Torej gre za eno zdravo mero spoštovanja na nek način, ne? Sigurno za zdravo mero spoštovanja ali pa visoko mero spoštovanja in pa zdravo mero tekmovalnosti med ekipami. Zate je to sigurno tudi velik finančni zalogaj. Kako to pri vas funkcionira? Ti imaš ekipo, imate letalo, imate svoje sponzorje, imate tudi stroške. Kako je to pri tebi delovalo? V bistvu vsi imamo popolnoma enaki budžet. Osnovni budžet je, ker vsi smo imeli profesionalne pogodbe. Skozi to profesionalno pogodbo seveda pridobiš določena finančna sredstva. Skozi ta sredstva potem financiraš letalo, financiraš ekipo, financiraš razvoj. Vendar seveda je pa tu zdaj zopet drugi del, kateri so pa sponzori, več sponzorjev, ko imaš, več denarja imaš na voljo za vlaganje v letalo. Slovenija, vemo kaka je, nažalost v Sloveniji nismo imeli prav nobenega
partnerja, da bi nas v bistvu lahko podprl v tej zgodbi. In razen podjetja, katera so v bistvu z nami sodelovala, kot je LX Now, Albatros Fly, kateri so nam so svoje znanje, katero so na področju letalstva imeli, so v bistvu implementirali v naša letala. In tu so seveda ekipe, katere prihajajo iz Amerike, iz Japonske, imele blazno veliko prednost pred nami, kajti tam so bili močni partneri, močne korporacije, katere so financirale in pa sofinancirale ekipo. In tu so nastajale lahko velike razlike med eno in pa med drugo ekipo. Zakaj je potem ta odločitev, ne bom več sodeloval? Je to bilo finančen razlog, je to bil oseben razlog? V bistvu čisto osebni razlog. Jaz imam še, seveda moja stalna karijera je naše podjetje, katero seveda rabi konstantno moč tam. Na koncu sem rekel, ok, dan ima 24 ur, toliko in toliko energije je treba posvetiti firmi, toliko energije pa treba posvetiti športu. Obe zgodbi, naj bo to firma, naj bo to šport, sta strogo profesionalni, zahtevata celega človeka. In včasih se je pač treba odločiti med srcem pa med pametjo. Jaz sem se odločil seveda, da enostavno stopim iz tega športa oziroma iz tekmovalnega športa ven, se usmerim popolnoma in izključno samo na firmo. Seveda, moje srce še vedno v aviaciji, še vedno letim, še vedno imamo en kup idej, kakšne projekte bomo izvajali z ekipo v prihodnje, ampak profesionalna karijera je pa v bistvu izključno in samo zdaj usmerjena v podjetje. Sicer pa ob tvojem delu v družinskem podjetju, imate še vseeno tukaj nekaj letal, s katerim občasno tudi še letite. Imate tudi posameznike, ki si zelo želijo leteti s tabo. In nekatere te dogodke tudi včasih posnamete. Koliko je takšnih na leto posameznikov, ki jim uspe, da poletijo s tabo? Tega nismo v bistvu nikoli delali profesionalno, ampak seveda imamo dvoseda, s katerim lahko pokažemo ljudem lepote tega športa, akrobatske letenja, z veseljem vzamem, vendar nikoli več kot 25 na leto. Želim se na to zadržati v eni mali skupini noter, tudi na drugi strani. Zelo limitiran sem za časom in vedno, ko nekdo pride leteti z mano, mu želim dati svoj maksimum. Mu želim se posvetiti, mu želim pokazati vse, v bistvu, kaj ta šport zajema. In ponovadi je en taki sopotnik na dan, ker če bi bilo tega več, bi seveda mogli iti v profesionalne vode, poleg tega pa ne bi mogel več dati to, kaj mu v bistvu dam skozi sebe, kajti ogromne priprave, seveda potem letenje in pa po letenju zopet en kup stvari, katere so ljudje doživeli, treba narediti analizo, potem so tu še posnetki in tako naprej, ampak vsak se rad malo še pogovori, se pofotografirajo. In nikako ne želimo, da bi to postala industrija. To je ena ekskluziva, to je nekaj, kaj je v bistvu dano redkim ljudem in želimo, da na ta način tudi ostane. Si pa sicer tudi družinski človek, hodiš normalno na dopuste, tako kot vsak drug Slovenec. Kam na primer rad potuješ, kam rad greš? Znotraj RS-a seveda smo si ogledali ogromno sveta. Ves ta čas smo potovali praktično po vseh kontinentih, razen Avstralije. Potovanj je bilo vrh glave in seveda, če že ne želiš več potovati, tako kot jaz nisem želel več potovati okrog po svetu, mi je najbližje bilo Hrvaško primorje, Črna Gora mi je blazno pri srcu in mislim, da bomo naslednje leto ravno Črno Goro izbrali za destinacijo našega dopusta, kajti mislim, da je ta del Jadranske obale in pa seveda podaljšek potem v Črno Goro nekaj najlepšega, kaj se da dobiti. Smo med svojimi ljudmi, govorimo njihov jezik, približno isto kulturo gojimo in za mene je to najlepši del. Za konec sicer lahko rečem, da končal si eno obdobje tega RRS-a, ampak imaš pa vedno kakšne načrte že v prihodnje. In kaj mogoče lahko še od tebe pričakujemo, ker to namreč zagotovo ne pomeni, da ne boš več letel? Ne, Red Bull RRS jim je dal ogromno. To je 4-letna, 5-letna izkušnja, kjer sem spoznal ogromno ljudi. Spoznal sem letalstvo za popolnoma druge plati, kot sem ga poznal prej. Standardi so se naši blazno dvigli in tudi standardi naših projektov seveda s tem so se dvigli. In končali smo samo tekmovalni del, nikakor pa nismo končali našega udejstvovanja
v letalstvo in za naslednje leto imamo v planu en velik projekt na Islandiji. Seveda zdaj v tem trenutku je še težko govoriti, kaj ti projekt še ni popolnoma zaključen, vendar če nam bo uspelo, verjamem pa, da nam bo uspelo ta projekt speljati, bo sigurno zelo svetovno odmeven. In pa v jeseni v Murski Soboti planiramo tule na bližnjem jezeru eno veliko prireditev, kjer bomo počastili 80. obletnico delovanja našega aerokluba Murska Sobota in pa seveda združili še vse ostale subjekte tule v Pomurju, kaj se tiče vode, zemlje in pa seveda potem zraka. In konec avgusta, začetek septembra bi naj, ko bo odprtje tudi Expanoja, to je en paviljon v Murski Soboti, bi naj to zadevo združili tam na Kamešnici, na našem jezeru in jaz mislim, da bo to eden od dogodkov, kateri bo ostal v spominu. Najlepša hvala, da si bil naš gost, da si nas popeljal v tvojo zgodbo in želim ti veliko uspehov še naprej. Hvala lepa.